Blagoslovljena ti med ženami in blagoslovljen sad tvojega telesa. Mi najbrž kdaj prelomimo kakšno obljubo, ne da? Bog pa nikoli. Marijo, ki je rodila njegovega sina, Jezusa je ob smrti vzel v nebesa. Jezus je vstal in šel v nebesa, Marija pa je bila s telesom vzeta v nebesa. Nekoč bomo obstajeni tudi mi, z dušo in s telesom v nebesih. Bog ne dela na kratek rok, on dela za večnost in stoji za svojo besedo. Rekel je, tako kot sem jaz vstal od mrtvih, s telesom boste vstali tudi vi in tam, kamor grem jaz v nebesa, boste prišli tudi vi. Zato delajmo z Jezusom. Vsi najbrž že vsi vemo, kako. A ne? Pa lepo in blagoslovljeno pot.